Za pripravo jajc moraš imeti jajca in filling za občutek. No, pa začnimo. Potrebovali bomo ponev, domača jajca, no, eno jajce očitno, bilo kokosovo mast, olje, whatever, vilico, sol in poper. No, pa začnimo. Najprej prižgemo štedilnik. Preverimo, če je temperatura dovolj močna. Je. Vzamemo malo masti, položimo, da se segreje. In prižgemo luč. Jajčka moramo obvezno streti na glavi ali na podlagi. Malo požongliramo. Da se jajca fajn zmešajo. Pozabili smo seveda sirček. Sedaj pa protip jajčka, ne? Odstranimo povrhnjo plast beljaka, da ne zakrkni. Tako. Včasih gre lažje, včasih težje, včasih jajček tudi razbiješ, včasih ne. Zdaj pa posolimo zgolj rumenjake, ščepec. Takole. Poprček. Za popranje lahko uporabljate tudi manj hipstersko napravo, če imate. In sedaj prekrijemo s ponvijo ali krožnikom. Tako. S tem smo dosegli, da se jajca popečejo tudi navzgor in bojo lepo zakrknjena, nič belega, prosojnega fuj in hkrati bojo pa rumenjaki noter totalno mehki. To je ideja vsaj. Malo pokukamo, kje smo. Čudovito. Ja. Tako, jajčka so že zapečena. Ugasnemo. No, prižgemo. Evo, mislim, da smo. So jajčka gotova, tako je. Če se jajce prime na ponev, imate preslabo ponev. Jajčka potem, če so zelo, se držijo ponve, kar v mojem primeru so, najbolje, da jih skipate. In če tudi to ne pomaga, se morate znajti drugače.
to zdaj niso najlepša jajčka, so pa vaša, ne. Nisem kuhar in verjetno tudi nikoli ne bom. Pa dober tek. Nailed it.